Moje ime je Julija, stara sem 32 let. Ko me ljudje vprašajo, odkot prihajam, resnično ne vem, kaj odgovoriti. Sicer lahko svoje življenje v grobem razdelim na 3 dele, vendar je zgodba malce bolj komplicirana. Rodila sem se v Mariupolju v Ukrajini, v času Sovjetske zveze. Pišem se Molina, moj materni jezik je ruščina. Med 6 in 7 letom sem živela v Vietnamu, od 11. leta dalje živim v Sloveniji. S tem, da sem najprej bila 12 let v Kopru, zdaj pa že 10 let v Ljubljani. Vmes sem 1 leto preživela tuje na Portugalskem in se nasplošno prevelikokrat selila z enega doma v drugega. Na vprašanje, s čim se ukvarjam, se pojavi enak problem. Od 6. leta sem igrala klavir, pela v pevskem zboru, plesala balet, latinsko-ameriške in standardne plese. Trenirala odbojko in atletiko. Se spopolnjevala v jazz baletu in hortonu, hip-hopu, sodobni plesni tehniki in butu. Zastopala Slovenijo na državnih, evropskih in svetovnih tekmovanjih. Se ukvarjala z uličnim gledališčem, gledališčem zatiranih, klovnstvom in kabarejem. Plesala na televizijskih oddajah, delala fire-šove po diskotekah. Delala kot natakarica v barih, hostesa v kazinoju, pralka avtomobilov v topralnici, tehnica v galeriji. Montirala sem videe za predstave, fotografirala dogodke, žure in koncerte. Igrala v filmih, reklamah in videospotih ter stvari počela paralelno in jih večinoma tako počnem tudi zdaj. Končala sem Akademijo za likovno umetnost in oblikovanje, smer kiparstvo. Ne morem pa reči, s čim delam, saj se vsakič lotim česa novega. Torej, kdo sem? Iskala sem se kar nekaj časa. Iskala sem se celo v svojem diplomskem delu. Ne glede na to, koliko sem se trudila, se nisem našla tako rekoč nikjer. V rojstnem mestu sem bila iz Vietnama, v Kopru iz Ukrajine, v Ljubljani z Obale, na Portugalskem pa je bila itak cela zmeda. Občasno lahko rečem, trenutno sem več ali manj to ali ono, nikoli pa nisem samo eno. Družba pa zahteva specializacijo, da te lahko umesti v sistem. Moraš točno vedeti, kdo si. Ta pritisk je neznosen. Po noči ne moreš spati, srce ti razbija, čutiš se odtajenega od samega sebe. Misliš, da je že skrajni čas, da se končno odločiš. Zato greš po pomoč k psihoterapevtu, začneš hoditi na meditacije, poskusiš vsako zdravilo, da bi te približalo nazaj k sebi. Dokler nekaj dne ne vskočiš v pogovor in slišiš: ti nisi ali. Ti si in. In ugotoviš, da ti ni treba izbirati. Tako da zdaj lahko končno rečem, da sem in kiparka, in plesalka, in igralka, in fotografinja, in kelnerca, in videomontažerka, in tehnica. Sem in Slovenka, in Ukrajinka, in Ljubljančanka, in Primorka, in malce tudi Portugalka, in preprosto jaz.